država mora zaščititi najranljivejše. Cela Evropa te govori, mi bomo to izpeljali. Mi bomo fiksirali končne cene električne energije za gospodinstva. Regulirali bomo. Mi bomo fiksirali končne cene zemeljskega plina za gospodinstva. In fiksirali bomo tudi tisti del samopreskrbe, ki je ključna za prehrano našega prebivalstva. In samo za primerjavo, da ste razumeli, res je, da pšenica iz Ukrajine in Rusije, ki so največji proizvajalki, se v resnici največ porablja za krmo. Niti ne za peko kruha. Danes imamo v Sloveniji večji problem s predelavo kot samo pšenico. Danes so peki tisti, ki morajo zapirati svoj posel zaradi tega, ker ne se stavijo vhodnih inputov, ki so predragi z izhodnimi. In tudi tukaj bomo morali regulirati celo verigo. Celo verigo, da bo hrana prišla do prebivalstva. In še ena stvar, ki mi je zelo pomembna, vsi govorimo o podnebnih spremembah, kmetijstvo je zelo pomemben, zelo, zelo pomemben dejavnik, živinoreja in konzumacija mesa je prevelika. In samo en dan ali dva dneva brez mesa, če jih zares naslovimo, bojo rešili v kratkem času ravno to pomanjkanje krmil, pšenice za živinorejo v Sloveniji. Seveda moramo kmete ustrezno subvencijami preusmeriti živinoreje.